Živijo. Evo, poročilo številka 2. Spet sem uporabljal enako meditacijo, isto meditacijo kot včeraj. Se pravi Entity Energy Release. In danes sem imel precej manj odporov, skoraj nič. Nekje vmes samo mogoče eno minutko v kolenih na nivoju telesa. Na nivoju uma pa ves čas, kar je zelo normalno, ker to je moj korenski vzorec. In ta obtičala energija, ki jo čutim v svojih ramenih, tako kot nenehno breme, ki pritiska name, se preko uma uspe obdržati v mojem življenju že 47 let. Tako da nič ni nenavadno to, da sem imel ves čas meditacije v umu neko zavoro. Zavoro, ki je nisem znal spustiti zaradi nje. Ne znam spustiti zavore zaradi te zavore same. Sliši se komplicirano, če skušaš to razumeti. Brez razumevanja na nivo energije pa to nekaj najbolj naravnega. Gre za to, da ta energija ujeta v mojih ramenih, v resnici to moje zamrznjeno čustvo strahu pred nekom, pred mojo mamico mogoče, pred starši nasploh, pred ljudmi. In tako se počutim skoraj ves čas svojega odraslega življenja. Strah me je vsega. Ampak se tega večino časa ne zavedam. Moje maske so zelo močne. Ne samo za vas ostale, da izpadem samozavesten, ampak tudi maska znotraj, da sploh ne opazim, da imam problem. No in prvi korak pri tem je, da si priznam, da imam problem. Ta problem v resnici niti ni tako hud, kot se zdi, takrat, ko si prvič priznaš, da ga imaš. Ja, um zna vse skupaj zaviti na razne načine. Oziroma, te energije ujete, ki zadobijo nek svoj smisel, svoj namen, svojega lastnega postoja, to naredijo. Zato, da bi se ohranile, da se bi se skrile, zamaskirale, zakamuflirale, nas pripričajo karkoli. In naše glavno orodje je meditacija, kakršnakoli meditacija, ki pomaga umiriti um toliko, da te, vse te energije, katerekoli energije, nimajo več moči nad nami, ker se ne morejo več tako močno prijeti za um. Ne morejo ga več izkoristiti za to, da nas prepričajo v karko. Brez uma nam postane kristalno jasno, kje te energije so ujete, kaj počnejo z nami. V resnici, kaj mi sami počnemo, sami seboj, samemu sebi. Te energije nam samo še petajo, nas nežno manipulirajo. Hočejo preživeti, obstati v našem bitju in se hraniti z našo energijo, z našo negativno energijo, ki jo vsakodnevno, kako se reče,
obkrožijo s tem, da nas provocirajo in provocirajo vse v našem dnevu, v našem življenju. Kar vsi dobro vemo. Se pravi, če sem že z tega naredil neko predavanje, če imaš kakršnekoli težave, ki izvirajo od odznotraj, se zavedaš, da izvirajo od odznotraj, ne recimo, da te zebe, ker takrat se lahko samo oblečeš, ampak notranje težave, lahko poskusiš z meditacijo. Mogoče ugotoviš, mogoče se prepričaš, da se vse te notranje težave na enak način obdržijo v tebi, skozi vse življenje ponavad. In sicer tako, da te na nivoju uma prepričajo, da jih potrebuješ v življenju. Prepričajo te tako, da ne veš, da si prepričan. In ponavljaš stvari vsak dan, ki niso v tvoje dobro in se lahko slej ko prej manifestirajo tudi kot huda bolezen. Jaz verjamem, da če si vzameš ta čas, če se imaš zadosti rad, da si vzameš 7 minut na dan in meditiraš, miriš um, dobiš jasno sliko, kaj se zares dogaja s tabo, da se ti začne odpirati zelo lepa, močna pot celjenja, po katerih stopaš sam, se sam vodeš, ne potrebuješ nikogar, ki bi te učil. Vse, kar moraš, je začeti in ustrajati na začetku. Vsak dan, vsaj 7 minut. Za več informacij, če te zanima, pa mi napiš komentar, pa pojdi na mojo spletno stran. Se vidimo jutri. Srečno.